zelo, zelo velik potencial. Jaz sem bil zdaj z nekaj člani iz Gorenjske, smo bili 16, je bilo na biofaku, zanimivo je bilo, pa vse je bilo za druge države iz celega sveta, tam se je pretežno rastlinska hrana ponujala, čeprav je to Južna Amerika, pa po svetu, pa se je pretežno rastlinska hrana ekološka ponujala. Pa smo pa stopili na drugi del sveta, ki je pa Nemčija, pretežno Nemčija, in danes je bilo že povedano, da je vodilna država v Evropski skupnosti na področju ekološke pridelave, pa lahko rečem, da ne vem, preko palca sigurno 80% ekoloških izdelkov prihaja iz zemljerejske proizvodnje. Tako da to je res velik potencial, tudi v Sloveniji vemo, da smo gorata dežela, da težko pridelujemo zelenjavo na luarskem področju, na OMD področjih, recimo jaz prihajam z gorske kmetije na 1100 metrih, kusimo enkrat na leto in seveda tam pokrašni, bom rekel, že zaradi teh vegetacijskih in teh pogojev ne moramo predelovati, lahko smo samo na travinju. Zdaj pa drug problem, ki pa ga imamo, bi pa tudi dosta upozorovanega, pa je, vidimo, da ekološko kmetijstvo pravi in nas napotuje, da damo živali iz hlevov, da v tem ukrep dobrobiči živali in tako naprej. Skratka, paša je eden od glavnih pozitivnih učinkov tudi na potem na kvaliteto živinorejskih proizvodov. In tukaj se pa srečujemo zdaj v teh področjih, alpskih, OMD področjih z velikim problemom, preštevične divjadi in zveri. In vemo, da je za lovno divjad izključno odgovorna politika države članice. To se prav tukaj z lovskimi načrti lahko popolnoma reguliramo sami brez vpliva zunaj. Številčno življanje in učin pri zverih je pa osnova habitatna direktiva z leta 92, ki je Slovenija mogla prevzeti v svoj pravni red in tam so pa zveri spadajo med zaščitene vrste. Seveda smo v Sloveniji tudi po 16. členu te uredbe lahko zelo umilili to zaščito, pa jo prilagodili našim razmeram, vedeli smo ponavad tako, kot je na tej zakonodaji pred papeži, papeški kot papeža in seveda smo tle to zaščito pripeljali do nekih ekstremov, recimo, če je na celi površini Italije, ne vem, 60 medvedov, jih imamo v Sloveniji 700, tako, recimo, sam za primerjavo mnogi. Te bi vas jaz pozval, da bom dolg, kar se tega tiče, zdaj kroži med nevladnimi organizacijami, ki delujejo na področju kmetijstva in gozdarstva, ena peticija, ki jo želimo poslati tudi v Bruselj. Jaz bi vas prosil, če ste se že srečali z njo ali pa če se želite srečati, da bote recimo na kakšnih občih zborih zdele, ki je do konca aprila. Ta naša zveza je ena od pobudnic, da se ta peticija podpisuje na teh dveh občih zborih, da zberemo te podatke in podpise in jih potem tudi pošljemo Evropski parlament pa Evropsko komisijo. Tako da, če kdo bi želel to peticijo, pa da se še ni srečal z njo, se tudi lahko pri meni časi ali pa